Kamen je bil osnovni gradbeni material, v nekem obdobju sicer tudi precej zanemarjen. Danes se pa ta kamen ga vedno bolj spoštuje in očitno sem se jaz tudi nalezel tega spoštovanja do tega kamna in zato sem se odločil za oblikovanje oziroma vlivanje novih oblik v kamen. Sem Jernej Bortolato, kamnosek. Kamnoseštvo ni bilo ravno moja prva izbira. Oče je bil krivc, da sem se začel sploh ukvarjati s kamnoseštvom. Dve leti sem odkrival toplo vodo, v bistvu sem odkrival, kako se sploh obdeluje kamen. In z različnimi poizvedovanji sem se izučil tega, kar znam. Kamnoseštvo sicer ni tako lep in prijazen poklic, delo dostikrat si mokar, si v prahu, pogoji niso ravno rožnati, ampak na koncu te očara tisti izdelek, ki ga daš iz rok. Moj delovni dan se začne zjutraj. V bistvu cel dan preživiš v delavnici, kjer ustvarjaš, včasih tudi samo razmišljaš. Včasih je pa tudi garanje, res od jutra do večera pa ni časa niti za tisti kozac terana. Material, ki ga uporabljam, je naš kraški apnenec. To pa zato, ker večina mojih izdelkov so nekako darila. Turisti, ki pridejo na Kras, si želijo nekaj kupiti, nekaj avtohtonga iz Krasa. Naši krašovci, kada grejo pa po svetu, radi nese spet nekaj domačega. In to je bila tudi moja odločitev na začetku, da bom izdeloval iz našega kraškega materiala, kamna, apnenca. Sem pač lokal patriot. Ponavadi je za take večje projekte si vzamem kar malo več časa, če se seveda stranka strinja, ker včasih mora tudi tisti kos kamna počivati, pa jaz sem malo odmaknil od njega, ker dobiš drugačno idejo, kako bo zadevo speljal do konca. Težko je delati v paketu cel izdelek od začetka do konca brez predaha, bom rekel, tudi če to traja recimo 14 dni. Za majhne serije, unikate, je še vedno pomembna roka. Posod so iskani mojstri, posod po svetu z ročno obdelavo in tak poklic ne more in ne sme izumrti. Ročna obdelava je še zmeri zelo pomembna.